Gor Kasteljec, vrnitev na ligaški parket po poškodbi roke in to pred, tako bi rekel, domačo publiko. Kako je bilo? Ja, res sem vesel, da sem se vrnil po tolikem času, se je trajal 3 mesece skor. In ja, bih tako nesel, da pred domačo publiko, mogoče ne bo najprej malo strah, sem zelo, ko sem pa kar mislim, da dobro odigral, tako da sem kar zadovoljen. Čutki so mi tudi lepi, tudi vse pozitivno. Kako je, kaj sedaj z roko in poškodbo? Ja, roka je super, tudi ni bandaž, nič treba delati, nič, tako da je vse kot je bilo. V sredo že tekma proti Ribnici, v dvorani Zlatorog, in to pa pot v Madrid. Kaj pričakuješ? Ja, ritem bo zelo napet, treba bo veliko delati in vsake tekmo dokazovati dobro formo, dobro pripravljenost in vsake tekme poskušati zmagati. Gumno naprej.